Zdaj vam bom pokazal, kako ful enostavno narišete našega največjega pesnika. Ok, začnemo z krogom. Sred kroga potegnemo ravno črto, ki je nos, prišenjamo tak lep nos, na koncu dadimo jo tako malo oblikco, naredimo mehne usnice, kaj te prišenje imel take polne usnice, potem je bil znan, dvojna bradica, velike okrogle oči. Ob tem moramo seveda povedati, da tu zdaj rišemo prišenja, ko je bil že ta rahlo obnemogel in ga je vodenica oziroma cirjoza jeter že malo zdelala. Da vidite te njegove otožne oči. Za lase potegnemo par takih valovitih črt. Potem je ta njegova znamenita ovratna rutica ali pač kravata. Pobaramo še telo in že imamo prešerno. Boš ga zdaj narišemo tako, da bo kot Mona Lisa vračal pogled. Lahko oči narišemo še rahlo bolj obupane. Zazrte tja, da smo nekam v preteklost. Eko.